Zadnje dejanje papeža Frančiška v Washingtonu je bilo srečanje z brezdomci, za katere skrbi župnijska karita svetega Patrika. Najprej se je odpravil v cerkev, kjer je položil šopek rumenih rož pred kip Marije z Jezusom, nato pa spregovoril v španščini. Na presenečenje mnogih brezdomcev je bila prva zadeva, ki jo je papež naredil ta, da se jim je zahvalil, da je lahko z njimi. Prva beseda, ki vam jo želim izreči, je beseda hvala. Hvala za sprejem in za napor, ki ste ga vložili, da je prišlo do uresničitve tega srečanja. Povedal je, da ga spominjajo na svetega Jožefa, katerega življenje ni bilo lahko. Eden takšnih trenutkov je bil takrat, ko naj bi Marija rodila Jezusa. Božji sin je vstopil kot brezdomec. Božji sin ve, kaj pomeni začeti življenje brez doma, brez strehe nad glavo. Sveti Jožef je bil predvsem mož vere, zaradi vere je šel naprej, tudi ko mu je vse govorilo, da ni poti naprej, je poudaril Frančišek in jih povabil k razmišljanju o tem, kako je mogoče, da se najbogatejša država na svetu sooča s tako vrsto revščine, ki jo je mogoče videti v tej župniji. Želim biti zelo jasen. Nobenega družbenega, moralnega ali kakega drugega opravičila ne moremo sprejeti, da ni dovolj stanovanj. Po dogodku se je papež Frančišek odpravil na letališče, njegova naslednja postaja je bil New York.